Magyar nyelven nem Izhvalil sem. Videl boš v naročje našega velikega dana. No, velikih informacij nimate! Говорит радио Старуха. Добродошли все, послушатели и послушатели. Pa kmetom, prodajalkam, trgovcem za dobro oskrbo z živili. Fenomenale! Bila sem na žuru v Novi Gorici v enem stanovanju. 100 ljudi je bilo noter. Noro. Stanovanje je v 12. štuku bloka. In gor si šel po stopnicah, požarnih stopnicah. In v vsakem nadstropju je bila ena oseba smerokaz, ki je z enim prstom kazala gor, kam moraš iti. V drugi roki je imela pa pladenj. In na tem pladnju je bila veljamovka, pa meso. V kakih drugih nadstropjih je bila namesto veljamovke travrca, pa srdele. Surove, absolutno. Ne vem točno, zakaj sem na tej žurki v Novi Gorici. Jaz sem z Ljubljane drugače. In 100 ljudi gre po teh stopnicah do tega stanovanja. Pa balonov, milijon balonov je bilo, srebrnih, povsod. Na stropu, pa po tleh, v rokah, med nogami, ob glavi, v laseh, na obrazu, po hodnikih, po stopnicah, povsod. In mi se prerivamo skozi te balone. Pa pridejo še eni otroci, so prišli iz stanovanj, iz tega bloka. In so videli te balone in se začeli igrati z njimi. In je bil tak hrup, ogromen hrup. In te starci pa osamljene duše bi z veseljem bentili, ne. Samo kaj, ko so bili otroci preveč veseli teh balonov. In mi gremo počasi do tega stanovanja, na kar v blok vdre še 200 ovc. Ena za drugo noter. In na koncu za njimi še pastir, ki ima v rokah harmoniko, ki ne dela, ampak vseeno igra nanjo. In pridemo do tega stanovanja. In noter je radio, igra radio. Radio Staruha.
na 107,5 MHz, so mi rekli. In 100 ljudi, pa 200 ovc, pa pastir v tem stanovanju. In vse čutiš, vohaš to sapo od tega alkohola, od te viljamovke. Točno veš, kdo je viljamovko pil, pa kdo je travico pil. Pa veš, kdo je meso jedel, pa kdo je ribe jedel. Čutiš teksture od puloverjev, tkanin puloverjev, ki jih folk nosi. Čutiš brado na svoji koži od drugih ljudi. Tako smo bili skupaj. Vohaš te ovce. Spoznala sem kar nekaj ljudi. Vran je bil, pa težki mož postave. Filozofinjo sem spoznala, pa Salvatoreja. Salvatore je bil super. On je razlagal o enih sanjah. Sanjal je, da se je en folk pred enim drugim blokom drl. Hočemo svojo resnico. Hočemo svojo resnico. Na radiju pa refren. Hočem denar. Hočem denar. Spoznala sem tudi ločenko, pa inženirko, pa socialno delavko, pa keltovga kovka, klinca, lavuško. Ni da ni. In radio je vse glasnejši in vse glasnejši in slišim ves ta folk, ki se pogovarja in kar naenkrat tišina. Kada je vse v sekundi sam zamrlo. In pol oddaleč zaslišaš sirene. Te sirene se počasi približujejo in postajajo vse glasnejše in glasnejše in glasnejše. Nekdo je očitno policijo poklical, ne? In od te tišine in od tega poslušanja teh siren se kar naenkrat v stanovanju prepir. Folk se dere drug čez drugega, baloni začnejo pokati in ta hrup je vse glasnejši in slišijo se te ovce, sliši se tega pastirja, pa te baloni, ki pokajo, pa te sirene. In ves ta hrup, in iz tega hrupa, tako, kada se to v neko tako simfonijo prelevi. Kada vse dobi nek smisel, se zlije v neko tako simfonijo. Pa se sliši tok, tok, tok. Policija je pred vrati. Midva s pastirjem zletiva ven. Ovce so se mu razbežale. Mu pomagam najti bogemu revežu tistih 200 ovc. Šle po vseh možnih hodnikih. Jaz sem se vmes ustavila parkrat, sem se okrepčala z viljamovko. Dobra je. Taka topla. Spomni me na vesolje v Ljubljani. Pomagam dajti vse te ovce pastirju. Greva skupaj nazaj proti stanovanju. In v stanovanju slišim inženirko, kako zakriči. Stene pokajo. In res. Stene začnejo padati dol. Razpoke se začnejo kitati. Baloni pokajo. In je buka v stanovanju.
policaji noter, razumeš? Spodje je pa nekdo policajem izpraznil zračnice. Avtu policijskemu. In nič, folk odpre balkonska vrata od stanovanja in gre na balkon in baloni zletijo v nebo. Te srebrni baloni v noč, sam nad celo Novo Gorico. In folk na balkonu gre na rob in skoči dol in ne padajo dol, ampak se ulovijo na te balone. In te baloni jih kar dvignajo. Gor, v nebo. In pa grejo kar še ovce za njimi. In one tudi skočijo. In se tudi na te balone ulovijo. In še ovce se pelejo gor po Gorici. Pa še pastir. 2 ovci sta pa pred blokom, sta šle do policijskega avta, s praznimi gumami, in sta se usedla v avto in se odpeljale po mestu. Pastir pa z balonom pride dol in gre do Keltovega kovka. In Keltov kovk ga prime in ga zmanjša, da ni večji od škatlice od cigaret. In pa ga še pokadi. Pa Keltov kovk še mene 1 cigareto ponudi. Jaz se usedem zraven njega in kadim. On pa vzame neko frulico, neke vrste frulico, no. Zraven mene usede. Pa zaigra. Česar ni, ni. In česar ni, tega ni mogoče imenovati. In česar ne moremo imenovati, ne obstaja. Kar pa je, kar obstaja, pa je sestavljeno iz različnih delov. Vsak del celote je različen. In ne obstajata 2 dela, ki bi si bila enaka. In imenujmo to ta in ta del ali to in tisto. Prehod med tem in tistim, med enim in drugim delom, pa je vezivo, most, ki ni ne to in ne tisto. Imenujmo ga oviro. Osnovo obstoja torej tvorijo 3 elementi obstoja. In sicer to, ovira in tisto. To, ovira, tisto. Obstoj našega vesolja tvori trojstvo samih zase neobstoječih nekaj. Prostor, čas in nekaj, kar ni ne čas in ne prostor.
Čas kot tak ne obstaja, enako tudi prostor. V trenutku pa, ko sta prostor in čas v soodnosu, postaneta drug drugemu ovira in začneta obstajati. Sta en to in drugi tisto, med njima pa ovira. Ovira čas razcepi na koščke, na dele, na 3 osnovne elemente časa: na preteklost, sedanjost in na prihodnost. Preteklosti ni brez sedanjosti. Sedanjosti ne brez preteklosti in prihodnosti. Prihodnosti brez sedanjosti. Če na te 3 časovne dele gledamo ločeno, preteklosti ni več, ker je že minila. Prihodnosti pa ni, ker še ni prišla. To pomeni, da obstaja en del in to je sedanjost. Kaj pa sedanjost je? Ko nekaj izgovorimo, izgovorjene črke postanejo preteklost, neizgovorjene pa so še v prihodnosti. Kar pomeni, da je zvok, ki ga proizvajam, resničen. Drugi pa so pretekli oziroma so prihodnji. Zvok ima določeno dolžino in del tega procesa je prisotnost. Absolutne prisotnosti torej ni. Gre le za oviro pri prehodu iz preteklosti v prihodnost. Zatorej je sedanjost le ovira v obstoju časa, čas pa je, kot smo že rekli, ovira prostoru. Tako je sedanjost časa prostor. V preteklem in prihodnjem prostora ni. V celoti je prisoten v sedanjosti. In ker ni sedanjosti, tudi prostora ni. Prostor obstaja v času.
Čas je ovira za prostor. Tako kot čas, tudi prostor razdelimo na dele in se stoji iz tam, tu in tam. Ta tu pomeni oviro obstoječega prostora. Ovira obstoječega prostora je čas. Prostor tu in sedanji čas sta točki presečišča časa in prostora. Prostor in čas sta osnovna elementa obstoja vesolja. Vesolje torej tvorijo prostor, čas in nekaj drugega, ki ni ne čas, ne prostor. To nekaj, ki je na presečišču prostora in časa, je ovira, ki loči tukaj od sedanjosti in mu pravimo materija ali energija. Torej, obstoj vesolja tvorijo prostor, čas in ovire, ki se izrazijo s pomočjo materije. Tri osnovne elemente obstoja vesolja torej dojemamo kot čas, prostor in materijo. Čas, prostor in materija, ki se na določenih točkah sekajo, so glavni elementi vesolja in tvorijo določeno vozlišče. Vozlišče vesolja. Če rečeš, jaz sem, se umestiš, postaviš v vozlišče vesolja.
Thank you.